prijatelji, čast mi je, da vas prvi pozdravim in to v soboto dopoldne, ki ga običajno porabim na drug način. To morate vedeti o tem, da cenim, visoko cenim ta zbor. Veste, zmaga je v bistvu že dosežena. Na volitvah. Na volitvah je bila dosežena zmaga, vaš predsednik je relativni zmagovalec in prav tako stranka. In s tem se je zgodilo tisto, kar je bilo nujno. Na levi sredini je nastala močna, upam, monolitna in vsebinsko jasno opredeljena stranka, ki ve, kaj hoče. Tako da bo v vsakem primeru, ne glede na to, kako se bo končalo pogajanje za oblikovanje koalicij, lahko delovala v smeri koristi in interesov Slovenije. Če ne kot vladajoča stranka z drugimi, pa kot močna, konstruktivna opozicija. Na koncu pravi konstruktivna opozicija, ki ima tekom dogajanja tudi v rokah konstruktivno nezaupnico, ki je čisto legitimen instrument za prevzem vlade v obdobju enega mandata. In to ni nič nemogočega, da se bo tudi zgodilo, ker po mojem mnenju se na desni strani se nakazuje opozicija, koalicija, ki je v nekih točkah šibka in to iz razloga, ker nekateri pravzaprav v to desno, v desnico ne spadajo. Mislim, tiste, ki predstavljajo Desus, pa mora biti tudi kakšne druge posameznike. Zato ni prav nic zgubljenega, niti na tem področju. V vsakem primeru bo pa stranka močna opozicija in na vas je in na predsedniku seveda, ki mu posebej čestitam, na vas je, da utrdite stranko tudi na terenu. To je pravzaprav bil čudež, da je bilo to mogoče izpeljati v tem kratkem obdobju, da je bilo mogoče stranko utrditi na območju cele Slovenije v nesorazmerno kratkem časovnem obdobju. Če se bo za isto aktivnostjo in mnemo delo nadaljevalo, bo to upam močna stranka, ki bo odslej dalje tudi odločala o tem, kam naj gre Slovenija in katere ukrepe naj podozema. Še enkrat lepo pozdravljeni, želim vam veliko uspeha na današnjem